strižejo ga. Kaj v teh 28 urah še ne bomo doživeli? Trenutno imamo frizerski salon v studiu, evo. Ja, sej. Moj stric je pa v cestrigu, ne? Kaj te je stric? Pač prišlo mi je na pamet, pa sem kaj rekel. Ne? Kaj ste svoj stric, kaj? On se s tem ukvarjal, ovce je strigu. Ne? Se sva, tam smo zdaj. Hvala. A resno, kaj? Ja. Ne. Ja, saj človek bo zdaj podoben. A to streamate slučajno na naspetni strani? Ne. Ne, ne. Ne. Kaj ovce zdaj? Ovce je strigu. Pa se javič ni tuk blond. Moj stric je ovce strigu, je rekel. Ja, pač njegova izkušnja je življenja, kaj? Super. Jana Trdeča Gumprti sem. Katerega? Trdečga. Kje? Ta velikega, tamle avto piše. Radio 1. www.radioena.si